Pozdravljeni v oddaji Spoznajmo jih, beremo skupaj, v kateri prebiramo literarna besedila za rastočo VTV antologijo Lirikon Festovih 60, izbranih slovenskih in tujih književnih ustvarjalcev ob 60-letnici mesta Velenje, ki bo konec letošnjega maja z izbranimi avtorji in književnimi prevajalci uživo predstavljena ob 18. mednarodnem Lirikon Festu, festivalu liričnega in potopisnega občutja. Tokrat spoznajmo izbrano pesem Marka Kravosa, slovenskega tržaškega pesnika, pisatelja, ki piše tudi za otroke in mladino, je esejist in prevajalec. Pesem je iz pesniške zbirke Kot suho zlato, ki je izšla leta 2017. Kruh in mleko. Jej me, reče kruh iz lončene peči. Pij me, reče mleko z mlečne ceste. Kosti očeta in matere bo treba umiti. Za preužitek so ti ostala lastna jetra. Eno in isto si, če odmisliš kožo povrhnico, če odmisliš jazni čas in napuh. Eno in isto. Thank you.